Gre za raziskavo o nakupni poti potrošnika. To je nadaljevanje, oziroma aktualna raziskava je nadaljevanje naše raziskave iz leta 2012, kjer smo ugotavljali, kako v bistvu digitalni mediji vplivajo na nakupne odločitve potrošnika. Takrat smo delali za 8 izdelčnih kategorij, letos smo jih naredili za 4, in sicer za počitnice, kredite, avtomobile in zabavno elektroniko. Ugotavljamo, da se nakupne navade potrošnikov niso kaj bistveno spremenile, ima pa velik vpliv na nakupne odločitve tehnologija, ki v bistvu poenostavlja pridobivanje informacij, oziroma potrošnik se bistveno lažje informira o izdelkih ali storitvah kot v preteklosti. Raziskava je pomembna zato, da vidimo v bistvu, kakšna je moč digitalnih medijev in kakšen je vpliv na potrošnike, in seveda je pokazatelj tega svetovnega trenda, kako se ta nakupna pot spreminja skozi čas z razvojem tehnologije, za katero vemo, da se vedno hitreje razvija, se je v bistvu dostop do spleta oziroma prenos podatkov je hitrejši in ostale tehnologije, umetna inteligenca, VR, AR in tako naprej, bojo vse vplivali tudi v prihodnje na te stvari. Kar opažamo je, tudi drugi podatki kažejo, da smo v fazi gospodarske rasti, in tudi iz vidika potrošnika se to opazi. Ko spremljamo, kako se potrošniki vedejo, kakšno je njihovo percepcijsko finančno stanje, opažamo, da je ta klima se izredno izboljšala. Stvar, recimo, ki se v nakupni poti, ki se je sformirala v času klime, ni spremenila, je ta kompleksnost in stopnja informiranja in vpliv vseh teh kanalov, ki so na voljo na oglaševalcem in na splošno na trgu. Kar se je pa spremenilo, je pa, da potrošniki imamo vedno več na voljo virov in pa, kot je že kolega poudaril, je ta dostopnost do informacij bistveno lažje s pohodom mobilne telefonije. Smo že leta 2012 ugotavljali, da je internet zelo intenziven sopotnik v nakupnem odločanju. To ostaja. To se ni spremenilo, spreminja se mogoče njegova intenzivnost ravno zaradi mobilnega vidika in pa samega fragmentiranja interneta kot takega. Mislim, da bo ta intenzivnost pa kompleksnost še naraščala. Oglaševalci bojo mogli vedno bolj razumeti to nakupno pot, razumeti bojo mogli kanale in kakšno vsebino lahko spuščajo po teh kanalih. Tehnologija bo vedno bolj intenzivno prisotna, ne pomeni to pa, da bojo tradicionalni načini oglaševanja pa komunikacije izginili. Tukaj govorimo bolj v sinergiji obeh dveh svetov, ki bosta zagotovo našli skupno pot.